Tako da mislim, da pa tudi ne samo področje, tudi iz različnih delov sveta. Recimo pridejo ljudje iz Kanade, iz Amerike, iz Nigerije, iz Južne Amerike, tako da... Super, Ja. da povejo, kako se pa stvari z Bitcoinom odvijajo tam, ne? Ja. To je oddaja na Coinu, portala Decrypt in z vami sva David, in Stane. V njej razpravljava o Bitcoinu na preprost način. zelo po domače. Če ti v družbi nerodno vprašati o kakšni stvari, Vprašaj najo in posnela bova odgovor. vprašanje pošli na info@decrypt.com. Oziroma info@dakript.com. Danes sem se brez Staneta odpravil v Maribor, pod vznožje Pohorja, da naredim en zanimiv pogovor z osebo, ki pripravlja dogodek, kakšen se v Sloveniji še ni zgodil. In seveda je povezan tudi z Bitcoinom. Z mano je Nina Kladnik z podjetja NiceHash. Živijo, Nina. Zdravo, pozdravljeni. A se lahko na kratko predstaviš, kaj počneš, zakaj si zadolžena, koliko imaš Bitcoina? Bitcoina nimam. Imam samo satošije. morda kdaj ves Bitcoin, ampak mislim, da to bom takrat zadržala za sebe. Drugače sem Nina Kladnik, delam pri podjetju NiceHash in sem event managerka oziroma organizatorka dogodkov, kar pomeni, da skrbim za organizacijo internih, eksternih dogodkov. Sodelujem tudi nekaj pri marketingu, ampak zdaj moj trenutni največji projekt, ki mi zavzame večino časa, je pa organizacija prve slovenske Bitcoin konference NiceHash X. Wow. Pa preden greva na konferenco, Ja, kaj sploh NiceHash kot podjetje dela? A lahko na kratko poveš? ja. Zanimivo je, da podjetje NiceHash v tujini je NiceHash ful poznan. Ne vem, sploh če greš v Ameriko, recimo tudi v Aziji, ne vem, ogromno ljudi pozna NiceHash. Bili smo zdaj glih na eni konferenci v Nashvillu in ljudje so se z avta drli za nami, ker smo imeli vsi te majice NiceHash. NiceHash, poznamo vas. Je pa zanimivo, da v Sloveniji pa ne pozna toliko ljudi podjetje. Mogoče ravno zato, ker se ukvarja s tako zelo nišno recimo dejavnostjo, je vodilni ponudnik platforme, oziroma rečemo temu Hashred Marketplace, vodilni ponudnik platforme, ki uporabnikom omogoča prodajo in pa nakup računske moči, ki je potrebna za rudarjenje. Tako da v bistvu NiceHash... Kaj pa to sploh pomeni, če čisto poenostaviva? Jaz imam en računalnik, Ja, ki rudar Bitcoin, ja. in jaz Se lahko priklopiš Ja, na na vašo platformo, platformo. oziroma na marketplace, kar pomeni tržnica, in po to, domače rečeno. in to procesno moč vi pa naprej ponujate nekomu. Tako. Aha, okay. Tako. Zdaj, včasih so rudarji večinoma bili tisti, ki so imeli recimo, ne vem, te grafične kartice, GPU. Zdaj pa odkar Ethereuma več ni, oziroma je šel na Proof of Stake, se večinoma rudari z ASIC-i, torej z temi, rečemo po domače rečeno, mašinami, ki so v bistvu bile narejene prav posebej zato, ker so pač bolj zmogljive. Okay. Tako da zdaj rudarijo pa ali posamezniki ali pa celo velike farme, kar pomeni podjetja, ki imajo ogromno teh, po domače rečeno, ASIC oziroma mašin. In vi v bistvu povezujete eno in drugo stran. Tako. In tudi neko software, če prav razumem, imate lasten, ki optimira. Tako optimizira potem delovanje tvojih ASIC-ov oziroma mašin. Ok. Upam, da razumejo poslušalci. Če ne bomo pa kaj več povedali drugič, ne? Ja, jaz mislim, da imajo krasno priložnost, da o tem zvejo nekaj več. Že prej si omenila, kaj je tvoja okupacija, verjetno ne samo trenutno, ampak že kar nekaj časa. To je prva Bitcoin konferenca v Sloveniji. Zdaj tega še ni bilo. Tako. Kdaj bo, kje bo? Ta konferenca res je, take konference še tukaj v Sloveniji ni bilo. Sicer se organizira vsak mesec v Ljubljani, pa tukaj v Mariboru se organizirajo Bitcoin meetupi, ampak take mednarodne konference na nekem tem nivoju oziroma po velikosti mislim, še pa res ni bilo, ne v Sloveniji, pa niti ne v
vsem tem delu Evrope, recimo tudi Balkanu. Ne, vse so druge konference, ki so recimo Madeira, pa potem Lugano, pa Praga, najbolj znana, ampak tukaj pa res še ni bilo. Tako da se bo pa odvijala novembra, tako da zelo kmalu, 8. in 9. novembra v Mariboru. To je vikend, a to je? To je petek, sobota. Odlično. Tako da si tudi tisti, ki so polno zaposleni, si vzamejo morda en dan prost, en dan pa si vzamejo od vikenda, ampak bo konferenca itak tako fajn, da... In to se že zjutraj že? Ja, začelo se bo okrog 9. ure, se ljudje lahko naspijo. Bo pa trajala nekje do 5, 6 popoldan, pa bomo imeli zvečer še potem neke aktivnosti. Okay, pa naslednji dan verjetno isto? Tako, petek pa sobota bo dogajanje na 3 odrih. Zvečer bo, prvi dan bodo neke aktivnosti, recimo bo neka VIP večerja, za ostale bodo neki drugi side eventi, potem pa v soboto pa zvečer bodo vsi vabljeni na after party. Ok, odlično. Kako ste pa do tega prišli, da ste se odločili za konferenco, pa kdaj ste se odločili? Ja, zdaj ideja o konferenci je nastala kot, rečemo, ideja o praznovanju 10. obletnice NiceHasha. Ker NiceHash letos praznuje 10 let delovanja, kar je v Bitcoin industriji pač res zelo dolga doba. Številka, ja. Ja, pač preživeti vse te neke spone in padce, pa še vedno biti, ne vem, uspešen na trgu, jaz mislim, da je kar dosežek. Tako da je NiceHash si pač želi praznovati ta velik, rečemo temu, milestone. Je pa konferenca nastala tudi kot odgovor na potrebo po izobraževanju lokalne skupnosti in potem, da bi lokalna skupnost recimo se boljše spoznala za Bitcoinom, za Bitcoin tehnologijo, z vsemi vidiki, pa da bi poskrbeli tudi za, rečemo, za večje ali pa širše sprejemanje Bitcoina, uporabo Bitcoina, pa tudi za povezovanje lokalne skupnosti. Kako se ti zdi, da Mariborčani ali pa Slovenci poznajo Bitcoin? Verjetno slišali so že, ampak kaj več? Rekla bi, da slišali so po moje vsi. Mislim, po moje tudi, mislim, da moja deda, babica sta slišala za Bitcoin. Je pa res, da morda tudi veliko ljudi poznam tak iz mojega kroga prijateljev, ki so Bitcoin kupili, ali včasih, ali recimo ga držijo, še vedno trenutno, ampak mislim pa, da ne vejo kaj preveč o tem. Ne razlikujejo recimo med Bitcoinom pa recimo ostalimi kriptovalutami. Tako da mislim, da je neka taka konferenca nujno potrebna za to, da zvejo še več. Točno zato, da vejo, kaj je Bitcoin, pa kaj je ostali kovanci. Tako. Če lepo rečemo. Ja. Komu je namenjena konferenca? Konferenca je v bistvu namenjena vsem, ki jih zanima Bitcoin. Zdaj vem, da je to, eni pravijo, da je to precej težko doseči, ampak so vsebine namenjene tako, da bodo dostopne vsem. Torej tistim, ki so čisti začetniki, ki so recimo za Bitcoin samo slišali, ali pa tistim, ki so strokovnjaki na tem področju. Mislim, da se nekaj najde za čisto vsakogar. In tudi zaradi tega bomo imeli recimo 3 odre. 3 različne odre. Torej glavni oder, rečemo temu main stage, tam bodo diskusije, polemike, trendi, recimo dogodki, ki so vplivali na Bitcoin v zadnjem letu ali pa v zadnjem času, potem ekonomski vidiki, filozofski vidiki Bitcoina, v glavnem te neke, recimo, inovacije, ne vem, razvoj in tako dalje. Potem bomo imeli pa še 2 dodatna odra. Eden izmed teh je workshop stage, to pomeni oder za delavnice. Na tem odru bodo vsebine pa malo bolj tehnične narave, ali pa vsebine, ki so recimo namenjene malo bolj ožji skupini ljudi. Pa tudi neke predstavitve produktov. Potem pa bomo imeli še posebej slovenski oder.
Ta oder Zanimivo. pa vsebine bodo popolnoma v slovenskem jeziku. Super. Tako da za lokalce. To za je res lokalno dobro. skupnost. Ja, jaz Po mislim, da je vseh to... konferencah, ki si, pač angleščina je normalno. Ne? Ja, ja. Nekateri imajo težave pač z tujim jezikom, poleg tega je pa še specializirana zadeva. Vse točno to. Bitcoin in Ja. tako Jaz naprej. mislim, da so Tako da to težave so vsebine, kar velike. Ja. Zdaj pa če bo v slovenskem jeziku, super, to je Ja. res dobro. Jaz mislim, da so to vsebine, ki so precej lažje za razumeti v tvojem domačem jeziku. Ne? Pa to bo oder, kjer se bomo v bistvu lotili čisto vseh vidikov Bitcoina. Rečemo, recimo sploh kaj je denar, ekonomski, filozofski vidiki Bitcoina, vizija od zadaj, potem plačevanja z Bitcoinom, recimo Lightning omrežje, denarnice, potem regulatorni vidiki, računovodski vidiki, ne, pravni okvirji. Recimo to so vsebine, ki zanimajo marsikoga, tudi pravnike, ki se s tem ukvarjajo ali pa se bojo morali ukvarjati, računovodje, ki se bojo s tem mogli ukvarjati. Ne? Številni me sprašujejo, da imajo kliente, ki bi sicer razmišljali o tem, da bi sprejemali Bitcoin, ne, ampak kako zdaj to spraviti v knjige. Ne? Ja, seveda. Tako da če bo to, ne bojo samo tisti, ki jih zanima Bitcoin kot Bitcoin, šli, ampak mogoče še računovodje. Ja. V bistvu vse, kar pritiče Bitcoinu, oziroma vse, kar je povezano, če imaš ti nek, recimo, podjetje ali pa biznis, s čim se moraš ti v bistvu ukvarjati. To, kar je realnost danes. Ja. Super. Ja. Upam, da prije veliko Slovencev, da tale oder napolnimo. Jaz tudi. Tole računovodstvo me zanima, ne vem, je kaj novega v zadnjem času na to temo, ali nisem zasledil, ampak v vsakem primeru bi rad to slišal. Ja, mislim, moram reči, da bojo strokovnjaki iz tega področja, tudi recimo mi NiceHash, je veliko delal na tem področju, mislim, sami vodimo nek tak biznis, pa moramo do potankosti poznati čisto vsako stvar, tako da lahko tudi mi iz neke prve roke svoje izkušnje povemo. Tako da mislim, da je to res zlata vredne informacije. Ja. To pa bojo gostje, ki jih bomo lahko srečali na konferenci, se jih dotaknili. Ampak ja, kdo bojo te govorci, gostje, ki jih bomo lahko videli in slišali? Jaz rekla bi, da imamo zelo izjemen nabor govorcev. Tudi ko se pogovarjam z drugimi, tudi tujci, recimo z tujimi nekimi medijskimi hišami, mi takoj rečejo, imate pa zelo zanimiv spekter govorcev. Morda bi prvega omenila Sejfedina Musa, ker je mogoče reči temu najbolj znan. Ja. On je avtor teh uspešnic, torej Bitcoin standard pa Fiat standard. Potem ljudje verjetno, morda poznajo tudi Martina Kučarja, on je soustanovitelj Bitcoin Prage. Ja. On pride, potem princ Filip Karadžordžević, tako da ogromno teh nekih tujih imen, ki so v Bitcoinu zelo, zelo znani. Bo pa veliko tudi slovenskih poznanih zvenečih imen, rečemo temu. Ne vem, dobro, Toni Čepon iz slovenske Bitcoin skupnosti, potem Andrej Škraba, naš Marko Tarman, naš mining manager, potem bo Tanja Bivic, potem Anja Blaj, tako da bo veliko nekih, Peter Opara iz ORKB-ja, veliko znanih imen in veliko zanimivih spikerjev iz res zelo različnih rečemo področjih. Tako da mislim, da pa tudi ne samo področji, tudi iz različnih delov sveta. Recimo pridejo ljudje iz Kanade, iz Amerike, iz Nigerije, iz Južne Amerike, tako da... Super, da povejo, kako se pa stvari z Bitcoinom odvijajo tam, ne? Ja, točno. Je malo drugače, kot mogoče mi klej zaznavamo. Samo kot neko naložbo, tam pa malo drugače obravnavati. Že v bistvu ne samo menjalno sredstvo kot tako, ampak tudi splačilni sistem. Ne? Točno to, rešitev. Ja, ki rešuje marsikaj, ekonomske neke težave, ki jih oni imajo. Ja. A lahko še poveš o tem, kako bo konferenca izgledala? Se pravi, povedala si 2 dni, uporabnik, obiskovalec. Tako. Bo prišel tja in kaj se bo zdaj zgodilo?
Ja, zdaj ne vem, če sem prej omenila, ampak konferenca bo v hotelu Habakuk. Nisi umela, ampak super, ja. Ja, Smučke s sabo? bomo videli. Okay. Upam, da ne. Jaz računam, da bo lepo vreme, pa da bo sonček, da mogoče lahko ljudje še pogledajo gor na Pohorje ali pa morda se zapeljejo na Pohorje, ne, z gondolo, ker hotel Habakuk je v bistvu čisto, ne, na vznožju Pohorja. Tako da je res tak lep setting, narava. V glavnem konferenca pa izgledala tako, torej vse se bo odvijalo v hotelu. Prišel boš noter, boš imel na voljo B2B, torej business networking area. Se pravi, če jaz govorim ogromno izrazov v angleščini, ampak polovico, 3/4 časa skušam potem posloveniti izraze, pa se včasih ne spomnim dovolj hitro. Tako da torej prostor za mreženje bo na voljo. Potem bo, kot sem že omenila, bodo trije odri, torej 3 stage, tudi razstavljalski prostor bo, kjer bodo... Se pravi, neki produkti, storitve, ki bojo tam razstavljene, prikazovali. Ja, sponzorji oziroma naši partnerji bodo tam imeli svoje stojnice, predstavljali produkte, tudi bo zelo zanimiv nabor produktov oziroma nekih storitev bo tam. Potem tudi Slovensko Bitcoin društvo bo imelo tam stojnico za vse, ki bojo želeli izvedeti še več. Potem bo tudi gastro kotiček oziroma food area, kjer bodo ljudje imeli, ne samo tam, ampak po celem hotelu bojo imeli ljudje opcijo plačati z bitcoini. Ja. Lightning. Tako, Lightning, seveda, in v bistvu z našim plačilnim sistemom oziroma z našo Bitcoin plačilno rešitvijo NiceHashPay. Ja, NiceHash je v bistvu nedavno lansiral svojo plačilno rešitev, torej možnosti plačevanja samo za Bitcoini, seveda, ker NiceHash je Bitcoin, rečemo, fokusirano, orientirano podjetje. Tako da bodo ljudje imeli priložnost preizkusiti tudi, kako enostavno pa hitro je plačevanje z bitcoini. Da ni nek bav, ampak... Lightning je res izjemna tehnologija. V sekundi, dveh. Tako da, probite, ko boste tam, res je dober. Ja. Jaz to vsak teden, to sem že večkrat povedal. A ja, res? Na tržnici. Sem jih uspel prepričati, da je nepar. Vrhunsko. Ki prodajajo, ja. Jaz se tudi v Mariboru, ogromno. Je že kar nekaj mariborskih ponudnikov, rečemo, storitev, recimo pijače, hrane, ki uporabljajo naš plačilni sistem, recimo, dobro, Mariborčani bojo poznali Kavarna mačka, Piranja, potem Aleksander Bistro, tudi Unifit Fitness, v glavnem, tako da bodo obiskovalci, ki bodo prišli v Maribor na konferenco, bo imeli opcijo, torej ne samo na konferenci plačati z bitcoini, ampak tudi po Mariboru. Tako. Super. Kavica, vinček, hrana. Nina, zakaj bo NiceHashX konferenca boljša od drugih evropskih konferenc? Ja, to je zelo dobro vprašanje. Z gotovostjo lahko rečem, da bodo na konferenci neke tematike, ki jih na drugih konferencah recimo še ni bilo, ki jih še na drugih konferencah niso obravnavali ali pa toliko izpostavljali. Druga stvar je ta, da bo konferenca butična, kar pomeni morda malo v manjšem obsegu kot pa recimo ta v Pragi, kar je po naših izkušnjah precej boljše. Zakaj? Zato, ker imaš ti precej več opcij spoznati nove ljudi. Se mrežiti, spoznavati ali isto misleče ljudi ali potem podjetja, s katerimi želiš neka partnerstva. Drži. Tako, če primerjam Prago, naprimer pa Rigo. Ja. Riga je res majhna, majhna. Ja. Ne vem, koliko je 300-400 ljudi. Ampak je res to tako odprta skupnost, z vsakim lahko govoriš, brez kakršnega koli problema, prijazni ljudje. Na splošno se mi zdi na Bitcoin konferencah, da je to čist drugače, kot pa tako, vsak dan, recimo. Ja. Veliko več pozitivnosti. Druženja. Ja,
Ok, sorry, prekinil sem te. Ne, nič ni. Sej ravno to sem tudi jaz mislila povedati, da smisel teh konferenc je, ja, seveda predavanja, ne, ampak zlata vredni so tisti trenutki, ko se pogovarjaš, ko razviješ neke debate izven odrov, izven dvoran, z ljudmi, s katerimi se pogovarjaš, tudi biznisi oziroma neka partnerstva se običajno sklepajo izven tega, seveda. In to so res zlata vredni trenutki in imaš opcijo potem res stopiti morda do nekega govorca, ki ga drugje ne bi niti verjetno videl. Drži. Tako da to plus tega pa jaz močno verjamem v to, da smo Slovenci zelo dobri gostitelji. In mislim, da bo za obiskovalce zelo dobro poskrbljeno. Plus, kaj še taki, jaz temu pravim cukrček, za ljudi, da je ta konferenca se odvija istočasno kot Martinovanje v Mariboru, kar je za nas Mariborčane, se včasih šalimo štajersko novo leto, ampak letos traja en teden, kar pomeni, da bo vsak dan bodo neki dogodki povezani z glasbo, z dobro hrano, z dobro pijačo in tako dalje. In želimo tujcem tudi nekako pričarati neko kulturno doživetje. Ok, si v paketu. Tako. Lepo, lepo. Ja. Jaz pa mislim, da je za Slovence še nekaj, ne? Velika prednost. Ja, kaj? Ker je pač v Sloveniji. Ja, seveda. Seveda. To se mi zdi velika stvar. Naprimer, prijeti v Rigo je kar podvig. Sploh, če ti 20 ur pred letom odpovejo let. To je luštno. To je kar težava, bi jaz rekla. Mislim, kolikokrat imaš v življenju opcijo iti na neko tako konferenco v Slovenijo? Tudi recimo za vse ostale, tudi, ne vem, iz Hrvaške, iz Italije, vseeno Slovenija je tako majhna, da ni problem z avtom priti na konferenco. Pridite, no. Bliž je. Če ste iz Kopra, imate samo 200 km ali pa še manj. Samo 2 uri. Ja. Recimo. To so že rekla, da bojo lahko plačevali z Bitcoinom ali ne. Okay. Pa še, a sem prav prebral, da nekaj boste pa tudi vi podarili? Kupam karto, pa pol imam nek Bitcoin, ali kako to gre? Ja, res je. Rekli smo, da ravno zato, ker je to naša obletnica, ker organiziramo zaradi naše obletnice, v bistvu podarjamo čisto vsakemu, oziroma katerokoli karto kupiš, dobiš nek, recimo temu, cashback v vrednosti 5 evrov, torej Bitcoina, oziroma Satoshijev v vrednosti 5 evrov. Inač, kaj se mi zdi, da je prednost? Jaz, ker sem šel na prvo Bitcoin konferenco, doma me vsi čuden gledajo še vedno, pa prijatelji, pa tako naprej, pa s katerimkoli govorim, pa jim utrujamo o Bitcoinu. Ampak, ker sem bil pa na Bitcoin konferenci, sem se pa počutil tako domače, kar razumeli so me. Kar nekako smo razmišljali podoben, pa ni nujno, da smo se strinjali. In to, dajte poslušalci, če se počutite tako malo, da ste malo čudni, niste čudni, pridite na ta event, se boste počutili, dobro se boste počutili, res. Domače. Ja. Kje pa lahko poslušalci kupijo vstopnice? A so en tip vstopnice, jih je več? Ja, vstopnice obiskovalci lahko kupijo na naši spletni strani nicehashx.com pod zavihkom tickets, vstopnice. Imamo pa 4 različne tipe kart. Torej, kot sem že omenila, čisto vse 4 vstopnice vsebujejo tale, recimo temu voucher Satoshijev v vrednosti približno 5 evrov, s katerimi bojo potem te bitcoine oziroma Satoshije bodo potem lahko tudi zapravljali na konferenci. Pa pravim, pač nekako doživeli to izkušnjo plačevanja za bitcoini. Potem vse 4 stopnice imajo dostop tudi do razstavljalskega območja, do 2 odrov, torej do odra za delavnice in pa do slovenskega odra. Potem tudi dostop do food courta oziroma do tega gastrokotička. Edina razlika je, da tale Hello Bitcoin karta, Hello Bitcoin stopnica, ta stane 21 evrov in velja samo za en dan. Tako da imaš dostop samo za en dan,
prav tako nimaš... Se pravi, lahko kupiš pa dve za oba dneva? Tako. Okay. Ja. Recimo, prideš en dan samo pogledat, pa ugotoviš, da ti je bilo tako fajn, da hočeš še drugi dan priti. To verjamem, da bodo vsi naredili. Ja. Ja, tudi jaz. Ok, to je prva vstopnica. Kaj pa pol naprej? Imamo še 3 tipe vstopnic. Conference, Industry in pa VIP. Torej, konferenčna karta, ta ima dostop do glavnega odra in pa tudi prost vstop na after party konference, o katerem bom tudi malo kasneje malo več povedala. Potem kasnejša, oziroma ena karta zatem je Industry karta. Tale karta vsebuje tudi dostop do B2B networking področja. Se pravi, vsi, ki poslovno, kakorkoli se želijo mrežiti. Tako, imajo tukaj res priložnost v Sloveniji priti do poslovnih partnerjev praktično iz celega sveta. Tako. Recimo tale prva karta Hello Bitcoin, ta je namenjena ljudem, ki res želijo priti samo pogledati, recimo samo slovenski oder, da mogoče zvejo nekaj več. Potem conference, torej konferenčna karta je namenjena tistim, ki bi radi šli tudi na glavni oder, ki jih recimo tudi govorci in pa vsebine na glavnem odru zanimajo. Industry, torej rečemo ta malo bolj biznis karta je namenjena pa tistim, ki se želijo mrežiti. Tukaj tudi v aplikaciji, ker imamo svojo aplikacijo za dogodek, oziroma ne toliko svojo, uporabljamo tole aplikacija Brela, ki uporabljajo tudi drugi dogodki, druge take konference in dobijo ti za industry karto, dobijo dostop do mreženja, tam lahko si organizirajo sestanke, v bistvu praktično s komerkoli. Tale aplikacija ima tudi matchmaking oziroma neko povezovanje na podlagi umetne inteligence, kar pomeni, da glede na to, kaj tebe zanima, glede na tvoje interese, ti predlaga določene ljudi, s katerimi recimo... Ne bi te zanimalo. Tako. Kot sem že rekla, dobiš tudi dostop do te networking zona. Potem pa imamo VIP karto, ta je tudi najdražja, ampak je pa tudi največ tudi ponuja, networking seveda tudi vključen, pomeni pa VIP petkova večerja oziroma VIP zabava. VIP-ovci bodo imeli tudi neko svoje področje, samo za VIP. Torej catering pomeni hrana, pijača zastonj, tudi na glavnem odru bodo imeli svoj VIP kotiček oziroma svoje sedeže, pomeni seveda tudi VIP področje na afterpartiju oziroma na tej zaključni zabavi konference. VIP-ovci bodo imeli tudi en dodaten dan za mreženje, rečemo temu malo manj formalno mreženje, z vsemi govorci, z vsemi drugimi VIP-ovci, z sponzorji, to pomeni v nedeljo bomo peljali, rečemo, na neko tako bolj informalno druženje. Tako da za VIP-ovce bo pa še posebej poskrbljeno, bo res neko tako posebno, ekskluzivno doživetje. A lahko poveš še cene, kakšne so? Ja, tale Hello Bitcoin karta, vstopnica stane 21 €, potem konferenčna karta, ki je karta torej za oba dni, dostop do glavnega odra je 160 €, Industry karta 525, VIP karta pa je 2100 €. Je pa priložnost, oziroma imate pa tudi možnost plačevanja in s kartico in pa tudi z bitcoini. Žurka. Ja, žurka. Žurka bo. Tolikokrat sem že omenila tale Najsež X After Party, da moram res nekaj več povedati o tem. Torej Najsež X After Party žurka bo pa v dvorani Tabor, na posebni lokaciji, ki pa ni toliko oddaljena od konferenčne lokacije. Pride pa DJ, torej to bo v soboto zvečer, torej po konferenci, pride pa svetovno znan DJ Clapton, DJ iz Berlina, rezident na Ibizi. On recimo vrti na Tomorrowlandu, na Exit festivalu, stil glasbe je elektronski, reče ima nek house, elektronski navdušenci bodo vedeli, o čem govorim. Bomo imeli pa tudi zelo znan lokalni line-up oziroma podporni program, torej to pomeni Mike Vale,
Tim Urbania, Ted Funky, alias Dino, DZ, tako da bo res poslastica in zelo dobra zaključna zabava konference. Ok, vidim, da jaz nisem na tekočem, ker tudi enega nisem poznal, tako da tudi slovenskih. Ne. No, Tako da moram priložnost. iti. Saj pravim. Pa tudi tam bodo obiskovalci imeli priložnost plačevanja z bitcoini. Super. Ja. Kaj naj jaz doma rečem kot izgovor, da me 2 dni ne bo, ker ne bojo verjeli, da je Bitcoin konferenca v Sloveniji? Lahko rečeš, da greš na martinovanje. Čeprav Ja, saj pravim. pijem pa tudi ne vem kva, ne, tako da bi bilo to tudi malo čuden. Jaz mislim, da če rečeš ali da greš na martinovanje ali pa na Bitcoin konferenco, mislim, da bo prej odgovor, lahko greš na pejt. Bitcoin konferenco. Spoki, Ja, pejt. ja. Okay. Zakaj se ne bi udeležil tovrstnega dogodka? Zakaj se ne bi? Ja. Če ne maraš konferenc, ali pa recimo, da te to področje sploh ne zanima. Prav, če ne maraš Bitcoina, ne? Če Ja, nočeš če te imeti sploh- suveren denar, če nočeš imeti Če denar, nočeš biti finančno neodvisen, ja, ali pa Ne? naprimer, da količino denarja ne more naprintati, ja, če te A ne? to ne zanima, ja? ja, Če imaš rajš inflacijo, tako. če imaš rajš, da ti naprimer kakšna transakcija kdaj ostane blokirana ali pa Mhm. ustavljena, Če pa bi tu traj ne rad- prideti. Tako, pa če bi rad živel v nevednosti, To tudi, ja. Ne. Pa če, naprimer, ne bi rad bil odgovoren za svoje stvari, Svoja sredstva. ne samo za sredstva, tudi za svoje početje, tako. mogoče, sva še kaj pozabila. Ne, mislim, da smo pokrila kar vse. Če te to ne zanima, potem Bog ne daj ne prid. Ampak kljub temu mislim, da tudi za take bi se našlo kaj. Jaz verjamem, da bo vsebina taka, da tudi tisti, ki trenutno še ne vidijo, da Bitcoin za njih lahko predstavlja eno priložnost, da bo vseeno to kraj, dogodek, ki jim lahko pomaga odpreti oči. Večkrat smo že rekli, da vsak izmed nas ni prvič razumel, kaj Bitcoin je, in rabo več stičnih točk. Ja. Je prišel do tega, da je začel to sploh raziskovati. In tudi, če te ne zanima, pridi vseeno, pa je mogoče to tvoja prva stična točka z Bitcoinom, Tako, pa boš mogoče šele pri 3. ali pa 4. naredil en korak naprej. res je. Plus tega pa mislim, da je dobro, vsak se naj odloči sam, pa mislim, da je izjemnega pomena, da pa vsaj veš, če se že odločiš, da ne, da vsaj veš, zakaj se odločiš, da ne. To moraš že razmišljati. Saj zato to moraš poznati zadevo. To zahteva čas. Seveda, zahteva malo pozornosti. Ja. Ja. Pol ne smem več Instagrama, pa Pop TV, pa tega ne mogu gledati, onih par ur. Kako? Ne vem, kako boš preživel po tem življenju. Okay, kako izgleda sploh organizacija tako velikega dogodka? Ja, zgleda tako, da imam dosti sivih las v tem letu. Nima. Zgleda tako, po eni strani je full fine, zaradi tega, ker imam priložnost res spoznati vse vidike organizacije takega dogodka. Imam priložnost spoznati res ogromno ljudi, kar pomeni mrežiti se z svetovno znanimi ljudmi v tej industriji, kar je redkost. Imam priložnost spoznati ogromno novega, oziroma zvedeti ogromno novega o Bitcoinu, nekaj, kar recimo sploh še nisem nikoli slišala, zvedela. Vedno slišim neke nove informacije. Potem spoznavam podjetja oziroma tipe podjetij, ki sploh so v tej industriji. Spoznavam, kaj ta podjetja sploh počnejo, kaj so rešitve, kaj so, ne vem, trendi, kaj so dogodki, ki vplivajo recimo rečemo ne samo na Bitcoin industrijo, ampak na splošno na industrijo, na splošno na cel svet. Tako da je blazno zanimivo, hkrati pa je res ogromno dela. Jaz mislim, da kljub temu, da mi veliko ljudi reče, joj, vem, koliko je dela, pa mislim, da si ljudje, ki tega še nikoli niso delali, ne znajo niti predstavljati, koliko malih stvari je.
toliko malih, bizarnih, včasih najbolj bizarna mala stvar potrebuje ogromno Največ pozornosti, usklajevanja organizacije. Kje smo šele pri tem, da je treba celoten venue, torej celotno lokacijo, celoten prostor, je treba si zvizualizirati, torej kje bo kaj stalo, kako bo kaj izgledalo, kakšna sploh bo. Mislim, kaj se bo sploh dogajalo na konferenci. Treba je dejansko fizično poustvariti neko idejo, ki jo ti imaš v glavi. Sicer, kar se tiče lokacije, nam pomaga eno podjetje, in sicer Factom Event, oziroma ki sodelujejo z Sound Birojem, ampak vseeno je treba, ti moraš v bistvu z njimi sodelovati, pa priti do nekega konsenza, kje bo kaj dejansko bilo. Kje je potem priti do govorcev, se z njimi dogovoriti, oblikovati program, tematike, se dogovarjati oziroma pridobivati sponzorje, potem after party, catering, logistika, res neverjetno veliko nekih podrobnosti je, ampak mislim, da je vse vredno, ker dobiš pa res neko tako širino dobiš nad vsem, kaj se dogaja. Pa ogromno veliko zveš, pa ogromno ljudi spoznaš, tako da sem blazno vesela, da imam priložnost organizacije takega dogodka. Ja, wow, ogromen stvari. Jaz bom rekel, si težko predstavljam, kaj to vse pomeni, ampak glede na to, kar si povedala, zdaj vidim, da boš ti največ imela od te konference. Ja, mogoče pa res, mogoče skoraj da res. Ja. Ne samo, da boš na konferenci, še vse ostalo, vse to, kar si povedala. Ja. Pa res je, tudi tak v sebi, tisti občutek, ko veš, da se dogajajo neke, rečemo temu, revolucionarne stvari, in da rečeš, da si del tega, torej da si del tega, da si ustvaril v bistvu to, ne? Ja, torej prva Bitcoin konferenca v Sloveniji. Mislim, da se mogoče niti ne zavedamo, kako velika je ta stvar. Drži. In biti del tega, mislim, da je krasno. Tako da sem blazno hvaležna, da sem lahko del tega. In mi, da imamo konferenco, ne? Ja, tako. Res je. Povabijo vse, ki poslušajo, in tisti, ki poslušajo, naj povabijo svoje prijatelje, znance, družino, da pridejo v Maribor, se pridružijo bitcoinerjem in ne bitcoinerjem. Komorkoli. Tako. In doživijo to pozitivno energijo, res se boste drugače počutili. Bitcoin je upanje, če ga razumeš. In pridite. Čisto drugačna energija je na teh konferencah, se mi zdi. Tematike, v katerih se ljudje pogovarjajo, tudi če jih morda ne razumeš v celoti, pa mislim, da delujejo kot neka inspiracija. Res. Morda lahko poslušalcem damo neko darilo. Ja. In sicer, vkolikor še niso kupili stopnice, da imajo 10% popust, vkolikor uporabijo kodo NICEHASH10. Wow. Tako da ja. Odlično. NICEHASH10. Ja. Ok, to bomo dali spodaj še pod description. Tako. Description je še tudi slovenski, ne znam. Ja, opis epizode. Ja, super. Super, dajte pa kaj komentirati, pa pošerati. Da čim več ljudi zve. Tako, da zvejo, pripeljte jih. Ja. Ne samo, da zvejo, pripeljte jih. Dajte priložnost tudi prijateljem, da spoznajo, pa da si z 10% kodo drži. Kupijo karto. Super. Zakaj pa ne? Super. A si bitcoinerka? Sem bitcoinerka. Zdaj sicer prvič sem se spoznala z blockchain tehnologijo najprej. Mislim, da je bilo 2018, 2019. Najprej z Bitcoin tehnologijo kot tako me fascinirala, zato sem začela tudi bolj raziskovati, brati o tem. Potem sem se nekako srečala tudi z kriptovalutami. Imela sem tudi svoj tako kratko obdobje tradanja. Koliko verjetno vsi mi?
Tako, potem sem se odločila, da to ni za mene in sem postala hodlerka, kar sem še danes, seveda. Ampak je pa moj bivši šef je miner, torej rudar, Okay. in pa, oziroma svoj čas je rudaro, pa tak kar zagrizen, goreč privrženec Bitcoina in je v bistvu on mene navdušil nad Bitcoinom. Sem pa potem tudi nekako, ne vem, se dokopala do te knjige Bitcoin Standard, sem jo tudi prebrala in sem nekako zares prvič v resnici razumela, rečemo, vse te neke ekonomske vidike, filozofske vidike, pač celotno sliko sem dobila in mislim, da ko vsak dobi celotno sliko, potem hitro, bom rekla, svojo glavo obrne v tej smeri, tako bom rekla. Po pa sem itak začela na NiceHashu delati, po pa ni več bilo poti nazaj. Kleva, klej tako, da je to pogoj? Ne, ampak je pa tako, da cela hiša, cela ekipa diha Bitcoin in vse debate, ki so enostavno vedno več veš, ali pa rečemo tako, vedno več veš, vedno bolj se ti zdi, da nič ne veš in si želiš vedeti še več, ampak se pravim, vedno dobivaš vedno širšo sliko in postajaš Bitcoiner. Ne, sicer nisem Maxi, tega ne bom rekla, ampak absolutno verjamem v Bitcoin tehnologijo, v spremembo, oziroma rečemo temu, da v spremembe, ki jih bo Bitcoin tehnologija dosegla recimo nekega dne. Tako da verjamem v to, pa tudi se trudim vse svoje prijatelje in družino obveščati, informirati o teh zadevah. No. A se ti zdi, da drugače gledaš na vse stvari, kaj enkrat greš malo globi v Bitcoin, ki nam rekel razumeš, noben ga verjetno razume čisto do potankosti. Ja. Ko greš malo globi, a začneš drugače gledati na svet ali ne? A se ti zdi, da gledaš isto, kot si rekla prej 2018 ali ne? A živiš isto kot prej ali se ti zdi, kaj drugače? Delaš neke druge poteze pa? Mislim, da sem postala bolj kritična. Bolj kritična pa v bistvu bolj, to je tak kliše stavek, don't trust, verify. Ampak je pa res, da vsako stvar nekako, do vsake stvari pristopam tako, da preverim, da preberem. In pa definitivno gledam drugače na sistem. Pa ne, da sem zdaj ena izmed teh, ki pravi, da je zdaj vse sistem kriv, ampak se mi zdi, da bolj razumem svet. Ja. Ja. Mislim, zdaj se lahko isto rečem. Ko se ti enkrat ta megla malo razkadi, začneš povezovati stvari in jih vidiš skozi njih. Se pravi, ko jih vidiš, ko jih prebereš, vidiš skozi njih, kaj je v zadnji, lažje, hitreje. In se niti ne odzoveš na kakšne take zadeve, ki mogoče druge triggerirajo. Tako. Ja, meni se je to zgodilo. Tako da lahko rečem, da so moja dejanja malo drugačna, kot so bile prej. V kakem smislu bi rekel? Tudi tako malo dolgoročno razmišljanje, se pravi, da ni vse instantno. Ne, da sem prej živel v tem instantnem, ampak zdaj se je ta, kar rečejo, časovna preferenca, v bistvu razmišljam še dlje. Se pravi, ni vse, da mora biti jutri učinek, ampak vem, čemu se odrekam, zato da bo nekje v prihodnosti, da bom deležen rezultata tega odrekanja. Res je, ker Bitcoin kot tak je neka vizija, torej rečemo nekaj na dolgi rok. Drži. In se mi zdi, da ljudje smo tam danes nagnjeni k temu, da vse
da je vse na hitro, ne, tisti hitra zadovoljitev, hitri učinki, mogoče se ne zaustavimo dovoljkrat, ne, in ne razmišljamo na dolgi rok, se ne pripravljamo na neke dogodke ali pa stvari, ne, ki se bodo zgodile čez nekaj časa. Ampak se mi zdi, da res moče s tako perspektivo pa postaneš malo bolj potrpežljiv mogoče. Ne, Drži. malo bolj preudarno mogoče razmišljaš, bi jaz rekla. Ja. Nina, hvala za tvoj čas. Hvala za vse te informacije, ki si delila z nami. Ja, hvala za povabilo. Za popust, ki ste ga najskejšovci izrihtali. Ja, seveda. Za poslušalce. In ja, povabva vse, da se udeležijo prve Bitcoin konference v Sloveniji 8. in 9. novembra. Hvala še enkrat. Najlepša hvala.